ekipe Krško sredi točkami. Tako se je pripravljen in gost je pa prvi iz sredine v belo-zeleni kombinaciji dresov. Domači pa v standardni, barev, modri, dresih in kračka. Thank you.
priti za nekaj mjeseca sekreta za izenačenje v 5 minuti, torej 33. No in zadetek Davida Kovača, prvi kadet v funkciji kapetana Kovača. Četrti njegov gol, torej vse zadetke za Krško je dosegel igralec številka 3, rezultat 5-4. Zaustavljena ura, na tleh je gostujoči igralec NEC-T. Upajmo seveda, da bo tekmo tako po tej poškodbi nadaljeval. Vse vrede, napravo za Cekjeta. Thank you.
Prva se je vidruka, zaradi prekrška nad Jako Trgulj. Streljali za njev je Franci Čanžar, njegov prvi zadetek. Zdižane izvida 6-5. Thank you.
Kran. Nova 9 metrovka. Luka Koprivc, njegov prvi zadetak i novo svoga ostalo 8 proti 9. Lijep zadetak je prvi uz Vladimira Kapodarja, njegov treti. Da, 9 proti 9. Petruka za goste. Treća bila obramba Joška Peroška, njegova četvrta nocoj. Sladiški tema zaradi brisane parketa. Matej Kučić.
To je druga centimetrovka za goste. Še drugi džup izkušal, pa je šel kot 20, Franci Čanžar. Prvič je bil uspešen. Tudi drugič. Sicer je to njegov tretji zadetek. Za vodstvo Krškega 10-3-11. Malta je konac, neka se nadaljuje.
proti Krškem. 14 proti 11, 22 minuti tekme v prvem polčasu. In še enkrat peš, Jošpe Lovšer. Česta njegova obramba. Blaža Žitnika, njegova četvrta.
i nova najviša prednost za njihov finiš 17-11. Torej, dnevni zid 6-0. Celo 7-0. Najviša prednost 18-11. David Kolažija, njegov šesti zadetek, izenačil se
poslali Božjega z Grigorjem Jamnikom. Ja, ja. In da se je zadetkov prenosi za Riko Fišer. Najcete, tudi on se šestimi zadetki. 22 proti 13. Fiža, le, tu bo stepče. Nekaj, če bi tu išli. Uspiša, Petiga Javnik. Ej, ti bom kepče. Sedmi bom bol. 23 proti 13. Ej, ti bom kepče, ne, zavil. Če bom zavil za 360. In še je zadet Zvonimira Kapolarja, Mirov četrti. Za najvišjo prednost, 24 proti 13. Thank you.
Dali Ban še drugič zapored, drugi rok za tretje in lahko 25 proti 16. Na mjestu za izvajanje 7 metrovke, 40 minuti,
Vratar Tuzme se živi. Vratar Bostov Blaž Čikin. Njegova peta vrata. Proti 21. Poškodoval pa se je Zvonimir Kapular. Moj aplauz za Zvonimira Kapularja, njegovo igro.
6 za 5, 5 dosego in nekaj bo lahko nadaljeval. Tisti, ki bo streljal 5-7 metrovko za Riko Fiše v konca 76 minute. Uspešen, tretji zadetek črta, Darko 32-23.
pokazali dobro što da dođe Kučićem. I za dete Firalca Štrinko, Petri Gosti, Tadeja Dunarja, ne upali na svojišnji gol. Za 32 proti 25. Uspješan pas Grega Jakić, njegov deveti zadetak.
Dan štiri 30 proti 18. Thank you.
Ključ je vidražni, do šest prilosti David Ban, sicer strelje z dveh zadetkov, manj kot 4 minute do konca tekme. Vodstvo domačih 36:30 in obe ekipi sta na ključe že v popolni postavi. Zadev je Gašpar Škoflek, njegov prvi gol. Rezultat pa 37:31. Začela pa se je zadnja minuta. Thank you.